Jaka, hvala, ker si si vzel cajt, da ja. Si prišel na to, ta petek, deževen petek. Ja, hvala za povabilo, kaj čem reči. Sem počaščen. Tebi vidim nekaj specifičnega. Ok. Pa dej greva kar po vrsti, da te malo spoznam, ker te ne poznam tako dobro. Pa dej, mogoče se kar malo predstavi. Ok, spravi, sem Jaka Valenčič. Kaj sem in kaj nisem, to je ful dobro vprašanje. Sem človek, nešteto interesov, nešteto hobijev, vse me zanima in vse, kar me zanima, se probam poglobiti, vsaj do neke mere. Kaj pa tukaj me zanima? Seveda, kakor vemo, pizza je na moja ljubezen že od malih noh. Odzmeraj me je zanimala tudi, ne vem, ta video, fotoprodukcija, recimo, muzika. Sicer ne gram nobenega inštrumenta, sem pa nek recimo amaterski DJ, pač spet me je zanimalo, sem se probal navaditi, kaj bi še kaj tako dodali, ne vem, ajde, zanimajo me avti. ne vem, prašiš še kaj bolj specifičnega, ne vem, recimo, kaj borilne veščine me zanimajo, sicer spet ne treniram zaenkrat, v Bistrci smo malo glede tega omejeni, recimo, se pa trudim, recimo, da snemam intervjuje s fajteri, na teh Valhalla Fight Night in tako. Tega VFN. So pa potem še malo dotaknila, ker vidim, da zelo dosti promoviraš tudi to. Tako da, deva se osredotočiti, lepo si opisal ljubezen do pise, se je rodila v bistvu že od malih noh. Tako. Pa demičken v ta postopek opiši. Tako bom rekel, pizza je bila zmeraj moja najljubša hrana. Že ko sem bil majhen, recimo, ko smo šli z družino na pico, ne vem, recimo, moja mama je profesorca in je imela velikrat kakšne ponedeljke so bile konference in je ni bilo, je kuhal oče, smo šli na pico. To je bilo, meni zmeraj, ko si noben ne mara ponedeljku, jaz sem včasih bil, o, ponedeljk prvega v mesecu gremo na pico. In jaz ne sem bil ni mulc, ki je tam laufo okolje ali pa dej mi neke pobarvenke ali dej mi dobro zavidimo, vsi imajo te telefone pa to. Jaz sem šel, sem rekel, jaz bi šel gledat. In sem šel tja, sem šel, kaj gledam, ja. In sem gledal, kako majstri vrtijo te pice in to testo. In sem vedel že takrat, da jaz se bom to enkrat navadil. In sem sem rekel, ja, jaz bi pa tudi to. In potem je enkrat prišla šansa, začel sem z dostavo pic. Potem sem tam izrazil željo, da bi se malo navadil. Potem sem pač skakal od enega mentorja, od ene pizzerije, do drugega, do druge pizzerije. In se od vsega malo navadil in potem nekako ukomponiral to znanje, združil to znanje, da sem zdaj tudi, no, delal sem kot pico pekene 5 let, ne vem, za sabo imam mogoče, ne vem, 100,000, 200,000 pic, ne vem, po nekih grobih izračunih. In še zdaj jo imam red, no, še zdaj jo rad naredim, je pa res, da pač se trudim živeti na nek svoj način, zato tudi sem opustil tu klasično delo picopeka in se bom pač probal nekako po svoje poti tega držati. Če ne bom pa delal pač zase pa za prijatelje, pa mi je tu tudi čisto ok. Jaz tu znam, jaz sem tu dokazal, zdaj državni prvak, da znam in to je meni zadosti. No, tega državnega prvaka se bova mičkano kasneje dotaknilo, ker mi je zelo dobra tematika, oziroma dobra motivacija tudi za naprej, za druge. Okay. Si pa rekel, da ste imeli običaj prvi ponedeljek v teden, mislim, v mesecu. Res je, da pizza je tako zelo specifična jed, ampak če jo pravilno pripraviš, pravilno testo narediš, pravilne sestavine daš noter, oziroma vključiš v recept. In tudi jaz sem razmišljal, ne vem, mi imamo ponavadi v nedeljah obično kosilo. Ne? Ampak sem razmišljal, zakaj ne bi tega mi zamenjali, pa imeli res pice. Ker ti testo moraš pripraviti 2 dni prej. Neko zlato pravilo je, ja, tam 24 do 48. 48 je ponavadi tista. Do 48 ur. Ma lahko tudi več. Sam spet odvisno, kaka pizza je, kako pripraviš testo, kako ga znaš vzdrževati. To je, ko bi najlažje rekel, pizza je res kot ena ženska. Ne? Zmeraj se trudiš,
pa zmeraj malo drugače, če se ona odloči, da ne bo, ne bo. Če bo, bo. Vsak mi je drugačna fina, vsak je drugačji pripravi. Načeloma so pa vse lepe pa dobre, ne. Zdaj pač ene bolj, ene manj. Jaz tudi zmeraj rečem, včasih je tudi treba pojesti uno se s pekarne, uno malo slabšo, zato da lahko tisto boljšo bolj ceneš, ne. To, mislim, do, ja, pa ne, se tu ne prinese. Zdaj tudi na ženske, no, ampak... Ok, razumemo. Pico gledamo kot žensko. Neki, kot nezga boga, boginjo. Ja, lahko bi tako rekli, ja. Ok, si pa rekel, da poznamo več vrst pic, ne? Tukaj mi je zanimivo, ker starejša generacija, da bom zdaj omenil let, so bolj tako, njim je všeč pica, ne da je taka pica, ampak je taka pica, ki je testu res debelejše, pa res samo tisto mičken gor pokrito. Kaj pa je v bistvu razlika med temi dvemi? Kako da je prišlo do take pice? Zdaj, že sam izvor pice ni čisto jasen, kakor bi si rekli, ne. Je bila pa to, kakor zmeri pravijo, hrana revežo načeloma, se pravi, da bi to, že, kar, že v stari Grčiji so jeli paradižnik na kruhi, oziroma na nekmi tjesti, ne. Tako da to je zdaj ful, pač ta, ta glavna zgodba je, da je, da je, nek, da je pripravil pijek za kraljico Margarito, ne, in da je po njej tudi dobila ime Margarita in da na njih je ta, so te italijanske barve, se pravi, bela, mozzarella, rdeč, pomidor, pelati in zelena bazilika. Sam ni čist jasno, ki je tu ena zgodba, tudi vem, da, da so tu v bistvu iz Chicago ta prinesli Italijani. Ne, ne vem točno, tu težko zdaj reči. Ampak načeloma, ta originalna, neapeljska, napolitanska pica je zmeraj bila tu. Se pravi, malo kvašeno testo, ki je vzhajalo, ne vem, dan, dva, se z tem, oni imajo tam tisto Vezuvijo, ne, tam rasejo paradižniki, pelati, odlični, z domača mozzarella, bazilika, se pravi, zmeraj je bila tu, v bistvu originalna pica je bila zmeraj tu, se pravi, tenko testo, rahlo, pelati, malo mozzarella, bazilika, olivno olje. To je bila zmeraj originalna pica. Kaj se pa pol preneslo skozi druge države in, in ne vem, tudi pri nas, kdaj k nam prišla pica, ne vem, enkrat v Jugoslaviji recimo, mogoče, čeprovala, samo mi, ki smo da je sploh z Primorske, smo malo bližje tam in smo mogoče malo že prej poznali, ampak seveda tukaj, bom rekel, v narekovajah Kranjski Janez, ne, se je mogel najesti in če, ja, če ni, če pride družina hmeni na pico recimo v nedeljo in če ni tu, da, da pojej celo pico in je pol cel popoldne na kavči, tu ni pica. Originalna pica pa je, da ti jo poješ, pa lahko pa še sladico poješ. Tu je point napolitanske pice, ne. Tako da zdaj spet, se pravim, včasih pa še tudi na kruhasta, mi rečemo tvrta, da je gor kilo sira, da se sedi masno dol naložena s pršutem, z vsem klobasami, kar je, ne. In lahko povem, da če zmeraj ena najbolj popularnih pic so te s klobaso, panceto, pršutem, to so najbolj popularne pice, pri nas. Mm. Seveda, ker te nasiti, ne, mi Slovenci, vsaj tako zaznavam po sebi, smo tak narod, da se napopamo za kosilo, ali enkrat v dnevu in greš ti spat. Da te ubije. Siesta, da te ubije, točno to. Ampak tu pride tudi mokro testo noter, ne? Ker se v bistvu v želodcu naredi kepa in te tu še bolj potlači, ker želodec obremenjuje to in te dejansko položi v poslo. Ti moraš iti spat. Pač tu je kvas, ne? Tu je kvas, tu, tu še noter v tebi še malo se napoji, malo rase. Tudi jaz bi rekel, da tudi tle malo pomankanje znanja bilo, ne, pač so naredili testo za kruh, ki je drugačno testa za pico, in so pač ga malo bolj razvaljali in gor namazali stvari. Tako jaz razmišljam, ne vem, zdaj ne bom, se pravim, tudi tista je dobra, sam en kos. En kos, ja. Rekel si, da so v bistvu naredili za kraljico. Nekje, v bistvu v septembru sem bil v Napolju, in sem prav jedel iz tistih restauracij, ker je bila prvotno pica narejena. In so mi v bistvu govorili, da rdeča, bela pa zelena, je v bistvu zastava italijanska. Zato so tudi pomešali te barve skupaj in naredili en produkt, ker tudi predstavila potem Italijo.
Ja, ja, no sej, ne vem, če sem prej omenil, rekel, ali sem pozabil pač omeniti, ja, to je ta barva italijanske zastave, ne, rdeča, bela pa zelena. Zdaj, kako grejo točno te zgodbe in kako se jih obrne v prid marketinga, trženja, to zdaj pa smo stati, ampak ja, načeloma je zgodba tašna, ja, da pač je bila ta pizza narejena za kraljico Margarito. Mislim, da je bila tudi neka fora podobna kukor tem, če poznaš zgodbo za Hartuerti, ker niso vedeli, kdaj bo grof pršel, pa so pa naredili tako, da... Ne, te zgodbe ne poznam. Veš, kakšna je za Hartuerta, ne, ki je taka ful težka, ful jajc, ful vsega, zato ker je bila fora, da kočeš pijek ni vedel, kdaj bo kralj ali cesar, ne vem kaj, že bil pršel in je pol pripravil nekaj taga, da lok stoji. In isto mislim, da je bilo tukaj, da niso točno vedeli, kdaj bo kraljica jela. In so pol pač naredili testu tako, da če pride jutri, ok, če pride pojutrišnjem, ok, bojo se to naredili in seveda, se pravi, pepelati, ki so tam doma, sočni, pa mozzarella, pa bazilika in pa so po njih poimenovali pizza margarita v bistvu. Taka je zgodba, če se ne mojete, upam, da ne sem zdaj kaj zaklov, kakaj zgodbe, no, se kaj izmislil, ampak... Vse tukaj je milijon, po mojem, zgodb od zadi, ker resnice težko bomo vedeli, ker to je bilo v zgodovini. Tako. Si pa omenil pelate, sir in druge sestavine, ki pridejo na pico. Tu načeloma italijansko. Kako pa vidiš med italijanskimi sestavinami pa slovenskimi? Uf. Kaj, naprimer, ti uporabljaš za delanje pic? Italijanske sestavine, zmeraj. Jaz se zmeraj tako pravim, osnova mora biti tradicionalna. Osnova mora biti, predvsem, tako je. Pri pici mora biti sestavine kvalitetne. Sploh če češ ti dobro pico, če češ ti pravo pico, sploh to napolitansko, mora biti kvalitetna moka, kvaliteten sir, kvalitetni pelati, kvalitetno olje, vse mora biti kvalitetno in spet je tle zlato pravilo manje več. Ne nakrcati gor eno kilo sira, ampak dej tisto pravo mozzarelo, dej rajš plači malo več in ne vem, zmeraj mi rečejo, ja, meni je boljše, da je več sira. Sir ubije okuse, sir moraš zelo ga lepo dozirati, mora biti blag sir, če ne ti vse povozi. In marsikami sem že dokazal, ker rekel, jaz imam rad sir, zdaj ti ga bom dal malo manj, pa boš povedal, kako je. In rekel, ja, pa res je drugače. Ja, zato ker dejansko pride pol tisti pelati do okusa, tista malo kislost, malo sladkost pelata in je čist drugače. Boš sirom enkrat mene testiral. Zmenjeno. Sem pa velik ljubitelj sira, tako da... Ampak zmeraj silam, da se da mozzarelo na... Absolutno. Mozzarelo. Nujno. In tudi, mislim, kaj dajo šunko gor, ne? Tu je več ali manj samo dodatek. Ni pa ono glavna sestavina. Je pač, se pravim, original pizza je pizza margarita, ne? Vse ostalo so dodatki. Zdaj, jaz zmeraj rečem... Če že staviš, mislim, ne, si tudi jaz rad pojem, ampak zdaj mi rečemo po domače šunka, ampak šunka je, tista šunka je veš, tista neka masa zbita skupaj, tisto ni nič. Tisto tam je, če preveraš sestavljeno, tam je 5% mesa natri. Dej nek kuhan pršut. Dej, pa dej malo več, dej pač malo več plači, pa dej kvalitetno. Prvošči si, pač se igra zate, mislim, ne. Pač tudi, ne vem, jaz zmeraj stavim, evo, vse, kater bomo prišla pol, kaj je bilo na moje zmagovalni pici, so bile tudi slovenske, domače sestavine gor. So, ker so bile kvalitetne, ker vem, od ki so prišli, ker vem, kdo jih je delal in je vse na tem. Če pa kar nekaj tam kupiš, nekaj... Sam da je, v ta prvi trgovini, ja, ja. Dobiš, kar dobiš. Kar dobiš. In ne veš, ki je prišlo, ne veš, kdo je to delal. In ja, zdaj pač, sej, za na hitro pojesti vse v redi. Ampak... Si pa prej rekel... Da rajde imal več za pico. Mi je bila zanimivo, ko sem primeril cene v Italiji, na izvornih lokaciji, pa a cene v Sloveniji. In je tako krat dva. Tudi krat tri. Krat tri pride. Če si bil v Da Michele, mogoče, tista ena najstarejših, tista tudi znanih, ki je, so na tri snemali tudi film Julio Roberts, si bil tam mogoče? Žal nismo imeli dovolj cajta, da bi čakali tisto eno vrsto. Uro, ja. Tako. Smo šli raj v ostale, mičkeno restauracije, zraven tiste. In si tudi več cajta namenili, da si ogledamo cel Napoli, ker smo bili omejeno časa. Razumem. Bili smo bili v bistvu samo en dan v Napoliju.
Drugač smo bili pa locirani v Casal de la Mare, okay. To je pa v bistvu južno dol od Napolija, eno urco s metrotom. Tako da. Okay. In smo imeli en dan fraj za raziskovati. Tako da. To je definitivno premalo. jaz sem bil koliko? Dvakrat po tri dni, pa mi je zmanjkalo cajta za vse pice provati. Pa se itak ima že palča z glavo. Zdaj tako bom še rekel, ne? Tudi dual je tako. Pri nas tisti certifikat, ne, APN, oziroma pač ta association, ne vem točno, ne bom zdaj, vlavnem priznanje neapeljskega za pice, ne. Pri nas je tu, mislim, da imajo dve ali tri pizzerije to priznanje, ne, in te velja tudi za ene boljših tukaj. Ker greš tam dol, tu ima vsak pajzel ima to priznanje. In lahko tudi povem, da je dejansko zelo težko najti pico, ki izstopa, ker so vse iste. Se navadiš tistega okusa, se dobesedno razvadiš. In potem že malo ješčeš, kaj bi bilo sploh drugačnega. In je težko najti. In potem na koncu vidiš tisto priznanje, tam dual ne velja nič. Mislim, je tako kot v Sloveniji vozniško. Vsak ga ima. Skoraj vsak ga ima, ja, točno to. Ja. Ker tam je v bistvu pica del življenja. Tam ljudje grejo na pico. Ampak, ko sem videl ljudi, ki so jeli pico, več ali manj njihovi krožniki po končanem obroku so bili tako popolni. Pol pojejo in grejo. Zdaj, jaz ne vem, jaz nisem se toliko oziral na druge iskreno. Mi smo zbiro vse pojeli. Da se vrnemo na to. Zakaj je taka razlika v ceni? Recimo tudi tam, da Michele, mislim, da je bila pica 5,50 €. Pa še kar velika za njihove standarde, ki pomeni napolitanska pica je tam 30 do 33 cm. Ta da Michele ima en drugi stil, se pravi, se reče Rota di Caro, je kao po slovensko bi bilo to kolu od voza, nekako tako, in je pač prije malo večja, ni toliko roba, in je 5,50 €. Gužva je pa non-stop, ne? Spravi, sam je pa tudi tako. Tam oni ne plačajo nobenega uvoza, nobenih prevozu, vse tam, vse je s tem, ne, vse mozzarella je s tem, pilatis s tem, vse je s tem. Tako da tle mislim, da im seveda, kaj Italijan se znajde, on bo za sebo poskrbil, nam bo pa nabijal cene, ne. Tako je to. Pač biznis. Žal. Kakšna je pa po tvojem recept, kakšna skrivnost je recept ta pravega testa? Je skrivnost ali se lahko razdaja okolje? Lej, recept je na interneti. Važne so pa tehnike, pa znanje, pa milijonkrat zafrkant, po domače povedano. Pač, meni tudi ni ratala napolitanska pica v prvo. Še klasična mi ni ratala v prvo. Tako da vaditi, uporabljati kvalitetne sestavine, se najprej navadi tradicije, tradicionalnosti, po ali eksperimentiraj. Ne pa, da že v prvo bi ti mešal ne vem kaj, pač žal, tako je. Tudi, ker se učiš, evo, da se spet vrnemo, ker se učiš vaziti avto, najprej se učiš na neki kripi, po pulji recimo, pa greš na cesto. Ne moreš kar jeti na avtocesto furat, ne gre. Tako, kot da bi šel v najboljšo restauracijo delati pice. Ne gre. Moraš v bistvu postopoma, po stopničkah, prva stopnička testuj spopovant. Tako. Tudi peč je dosti pomembna v tej igri. In se spomnim moje prve izkušnje, kako sem jaz to delal. V bistvu imamo kamen v pečici in jaz pečico užgem do kraja, se pravi stopin, dam ventilacijo in počakam, da se ona lepo počasi segreje. No, in jaz prvič, ko sem delal, prvo kot prvo, ostra moka, se uporablja ali se ne? Pač, če ni, tako spet, jaz sem pico raztegnil na marsičemi. Enkrat sem delal doma pico in mi je zmanjkalo kakršnekoli moke, tako sem na konci dal v mikser riž in sem zmlel riž do... Je pač bilo malo bolj hrustljavo, ampak tu je pa fora tudi predvsem, koliko si dal moke, oziroma koliko si sejo z nebu. Moraš se tiste moke z nebe. Tisto moka je samo zato, da ti pomaga raztegniti pico in potem se tiste moke moraš z nebe. Ker tista moka spet se zažge po možnosti in zažgana moka v želodcu je katastrofa. In je sam grejen kup po možnosti in ni dobro, če tudi ni zdravo. No, in to je bilo lih v moji zgodbi.
Jaz pomokam tu 2 dni staro testo v to ostro moko, lepo razvalim in je ogromno te moke. Sam kljub tej moki se mi je nekako na lopar, lesen lopar, zalimalo to testo. Mislim, da je prišla neka voda. In pol, ko sem dal jaz na to ta kamen, se je v bistvu vse razlilo gore. In prvič sem delil pico, prvič na novem kamnu in prvič usrol vse. Tako da je bilo ful zanimivo. Smo v bistvu krstili ploščo. Tako je. Tako ti bom povedal, najtežje stvari na pici, delati pico, so najprej se pravi, pa pustimo pripravo, da imaš ti že vse narejeno, ne? Se pravi, raztegnem testo, da bo prav raztegneno, namazati, to zna vsak. Pa že tle ne zna vsak, ampak to načeloma zna vsak, ne? Potem dati pico na lopar in dati pico iz loparja in obračati to pico, da jo ne raztržeš. Tu vidim še vse domače majstre, ki, ja, pridejo problemi. Tehnike, ne? Ja. Ti moraš v bistvu tehniko dobiti in ko enkrat tehniko osvojiš, lahko potem delaš. Je pa tudi res, da moraš ti, popravi me, ker delaš ti več ali manj tudi s pečmi, moraš ti stalno temperaturo, moraš paziti, iz katere strani bržge pico in moraš ti najdeti ta pravo ploščo v tisti kaminu. Ne, ni kamin, peč. Peč. Krušna peč. Tako. Moraš najti ta pravo ploščo, da je tudi od spodi topla, da se ti tudi od spodi zažge. Absolutno. In ti moraš tukaj dobro znati regulirati to stvar. Tako. Zdaj spet, standard za pico je 400 do 420 stopin. Okay. Zdaj pač normalno, v domači pečici električni ne boš nikoli tega dosegel. Tudi tisti kamen, veš, koliko cajta rabi kamen, da se greje dejansko, da pride, da pobere tisto notranjo temperaturo. Mislim, da se dejansko se greje, kaj ti, on se bo po vrhi se grev, pa bo prišel tudi do mogoče do 350, če ti pečica do 280, bo, ne vem, bo zmeril z laserjem, bo pisalo 350. Ti boš dal gor pico, tu se takoj ohladi. Zato je mogoče včasih boljše, da res mogoče malo manjšo, pa jo prestavljati. Malo manjšo pico? Pa je pol prestavljati. Sam ti bi spet mogel po vsaki pici, to je spet neizvedljivo, zato ti bi mogel po vsaki pici spet segreti ta kamen. To bi mogel, pečica bi mogla delati eno uro vsaj, da se tu dejansko segreje. Sam spet ti vapreš vrata, vsa toplota gre ven. Ok, kamen bo topo, ampak zrak noter je pa šel ven. Šel ven, ja. In boš spet spade, bo mogoče narejena zgore, bo pa se skuhala dobesedno. V glavnem, to so tehnike, ki jih moraš tekom več narejenih pic osvojiti. Ja. Pa deva se zdaj malo dotaknuti tvojega tekmovanja, zato, ker si tudi tukaj zaradi tega. Se pravi, državni prvak v izdelovanju pic? Ja, pač uradni naslov je Najpica Pek Slovenije. Nekaj v tem stili, ja. Ok. In kako oni lahko ločejo državnega prvaka? Kaj so tisti kriteriji, ki jih iščejo v ta pravi pici? Ok, če ti povem, kako tekmovanje poteka. Se pravi, ti imaš 15 minut za pripravo 2 pic. Prva pica je pica margarita. Zakaj margarita? Zato, ker na margarita je spet ta tradicionalna pica. Dela se pravi, s svojim testom, pa njihovimi sestavinami. Se pravi, imamo vsi iste pogoje. Razen testu, ki je tvoje. Zakaj pica margarita? Zato, ker na njih se pozna vsaka napaka. Noben prešut, nobena rukola, nič ne more skrit. Tam, če si tam zafrknu, tudi margarita ful šteje, pač točk. Tam se tudi oceni testu, se oceni tehnike, se oceni vse. Druga pica je pol pica po lastnem izboru, pač narediš, kar češ. Kaj se ocenjuje? Vse. Čisto vse. Kako ti prideš, kako si oblečen, kako delaš, kakve tehnike uporabljaš. Zraven pride majster, te sprašuje stvari. Če zajeclaš, ve, da ne veš nič. Mislim, a veš, kaj čem reč. Če to vpraša neki, si ti tam, ne vem. Če nimaš odgovora na njegovo vprašanje, tudi če se on s tem ne strinja, a če ti nimaš odgovora na njegovo vprašanje, in v stočke. Pol, kako pripraviš, kako jo spečeš, kako jo prezentiraš, kako skombiniraš okuse, kakega okusa je, kako zgleda. Lahko povem recimo, da marsikere pice niti ne probajo. Pač enostavno samo
Jo odmaknejo. Samo maknejo. V bistvu še po izgledu vidijo, da ta pica ne ustreza tako kriterijem. Tako. Kaj še pol? Želimo, ko pospraviš, ne? Ko po svojimi nastopi, če sam greš ali če pospraviš za sabo. Ne? Tudi, po mojem štejem. Tudi, če imaš urejeno okolje, kako znaš ti v svojem okolju najdeti določene stvari, potem z njimi delaš to pico. Ja. Se pravi, to so vsi kriteriji, ki jih ocenjuje. Čisto vse. Zdaj razmišljam, da je to v bistvu enačeno skorda kot kakšen nastop za komorni zbor ali neki. Ja. Naprimer, dirigent ne bo prišel v trenirki. Ja, ja. In v bistvu celoten nastop, kako se predklonejo, kako igrajo, kako se pripravejo na nastop, kako, s kakšno energijo to oni dajejo. In se pravi, je v bistvu tlele, ti moraš biti strokovnjak na svojem področju, da lahko ti to strokovnost predstaviš žiri. Ja. Ne smeš, kakor si rekel, zajecljati, ker to je prvi znak, da se ti zapleteš v možganah in ne veš, kaj v bistvu dela sploh. Ja, pač, da ne veš, da ne si prepričan niti v svoje delu, ne? Se pravi, da, ja, mislim, letos, recimo, pa jaz nemam neč proti tem, mislim, nikjer v pravilniki ni neč pisalo, ampak, ne vem, so bila tudi ena dva, pač, ko bi rekel, te, otročička, dobe se, ne vem, 10-11 let. Pač vse je okej, okay, vse so plačali prijavnino, vse nikjer neč ne piše, ampak, mislim, pa nečem zdaj, lih tega rečima, bom vse lih, so ukrala mars kjer komi cajt, ne. Mi smo tam cel dan, konc koncu, se zdi vsak ima 15 minut, ima vmes je pauza, pa je treba pripraviti, pa je treba počakati, da se zbjerajo točke, pa vse tu. Pa se je lepo, da se učijo že mladi in vse, nič narobe s tem, ampak vse lih, vsak pa ne more biti najpico pek Slovenije, no. Te razumem. Pico pek je sam eden in to je ta, ki sedi pred mano. top. In lih na zadnjem podcastu sem se pogovarjal z Necem Konjevičem. Uh-huh. On je podjetnik. Uh-huh. In so se pogovarjala o prodaji. Uh-huh. In prišla do spoznanja, da ti moraš v bistvu v svoj izdelek verjeti. Ja. In tu inačeš lahko čisto z vsako stvarjo na tem svetu. Ali ti znaš dobro voziti avto, uh-huh, če se vrnemo na izpit nazaj. Ali pa delati pice. Uh-huh. Če znaš ti dobro predstaviti to, bo vsak kupil. Ne? Ja. Ti moraš biti prodajalec in vedeti, oziroma strokovnjak na svojem področju. Z te strani. Tako. Kaj pa, deva se še malo osredotočiti na to prvenstvo, lahko rečemo? Tekmovanje prvenstvo. Tekmovanje. Kakorkoli. Okay. Koliko je bilo vseh udeležencov? Mislim, da je bilo prijavljeno 24 ali 25, nastopilo nas je, mislim, da 23. Ja, nekaj taga. Žirija, mislim, da je bila ne 6-7 članska, se ne spomnim točno zdaj. Vsako leto je strožje, bom rekel. Vsako leto je strožje, vsako leto je tudi več prijav. Tudi bolj korektno tekmovanje vsako leto, no. Se pač nisem bil zdaj prvič. Zmeraj sem bil v tom top 5, zgornja polovica, top 5, kakorkoli. Letos mi je pač uspelo. Pač prav lahko rečem, da letos sem šel prvič samostojno, spravi pod nobenem, drugem, ne sem predstavljal nobene pizzerije. Predvsem verjamem, da tudi zato sem bil tako toliko bolj sproščen, ker nisem čutil nobenega pritiska in sem se v bistvu sam prepustil. Pač sem šel kje, sem se jemo fajn. In tu mi je prinesel zmago. Aha, se pravi, ti lahko tudi pizzerijo predstavljaš. Večinoma so vsi predstavljajo pizzerijo, ja. Mm-hmm. Se pravi, da ti pač šef plača prijavnino in ti greš pol s svojim imenom pa njegovo pizzerijo in bo pač pol delaš reklamo. Jaz sem se pač odločil, da bom tega več delal, da grem sam, da zmagam, mislim, tekmujem zase, ker tudi pri nobenem več ne delam. In pa zdaj ne bom rekel, da mi je to. Ampak ponavadi je bil nek pritisk vselih, joj, kaj bo šef rekel, ali pa kakorkoli, pač. Zdaj sem pa rekel, ne, zakaj bi šel sam. To je v bistvu sponzorstvo, ne? Ja. Ti moraš potem te ljudi zagovarjati, uh-huh, in jim v bistvu delati dobro luč. Tako. Ne smeš z njih govoriti. Tako. To je v bistvu sponzorstvo. Tako. In kakor imaš ti nekoga v ozadju, ti že misli drugače delajo. Nisi res
pristen ti. Ja. Naprimer, kot da bi jaz imel za podcast nekega sponzorja, ki bi me promoviral, oziroma mi ponujil lahko tudi finančno podporo, in bi v zameno rekel, teh besed ne smeš reči. In ti moraš pol v bistvu že med samim pogovorom cenzurirati. Sam, a je to pol pristno? Ne. Ni. Ker ne moraš reči, kar ti res želiš v tistem trenutku in misliš. No, se tudi točno nekaj taga. Pa se hvala Bogu, da bi dobil kakšno skupam, da si tega tudi želiš in da tudi kakšnega dobiš, pa da ti to olajša ali pač. To že ti veš, ampak da vlih se vrnem. Vlih zaradi en od glavnih razlogov, ker prejšnja leta, recimo je bil s bivšim šefem ogromen konflikt. Zdaj, jaz sem pripravil eno pico, in rekel ne. Kako, če gram jaz nastopati? Ja, ma jaz plačam, ti predstavljaš mene. Ok. In pa, ok, kaj bi ti dal? Ja, tu pa to. Ne, tega pa jaz ne bom dal gor. Zdaj pa se treba odločiti. Ali ne gremo, ali naredim po svoje. Pa smo sicer najdli neko srednjo reč, ampak ne sem niti one, niti jaz verjel tu. In se je to videlo na nastopi. Sej, spet smo bili v top 5. Sam ni bilo to tu. Jaz nisem bil zadovoljen. One je bil zadovoljen. Žirija ne je bila toliko zadovoljna. Zakaj? Zakaj bi si to delal? Včasih moraš najdeti nek wiggle room, oziroma nek, ful me ljudje popravljajo, da ne smem angleški izrazov uporabljati. Nek umesen prostorček, bomo rekli, ker moraš ti pustiti kreativno z drugim. Ti mu dej samo podporo, ti v bistvu kot da bi ti vsedil neko rožo. Ti jo vsediš in ti zaupaš zemlji in jo zalivaš, da bo v bistvu usklila in zrasla. Ampak ti sam ponuješ nek prostor za vetje, da lahko ona zraste. Tako da v tvojem primeru, če bi ti šef te vsedil, da bi ti usklil, bi to bilo zelo dobro. Bi bilo dobro tudi provati to tehniko. Mislim, jaz ne bom nič rekel, ne. Seveda, pridi, probej, ti bom predstavil in to, dej kak komentar, sej ni panike. Ma ne mi reč, ne, tega ne boš. Bi mogel tu, dej uno. Znači, ne, sem ne gre to tako, ne. To je zdaj, kukor da, evo, če spet neki primerjamo s tem, zasadiš rožo, ne usklije prve dva dni, pa bi jo pa kar začno predstavljati. Ja, pa sej jo boš uničil, no. Sej vse ne veš roža, kaj bi sploh, kjer ozemlju je, kaj se dogaja, ne. Pa enkrat, ne vem. Tukaj si rekel, da si rekel, da te v bistvu ne tako narest. Oziroma ne tako, ne? Ja. Nec je prejšnjič dal ful dober primer. Sandvič kritika. Se pravi, zgornja štruca je pohvala. Srednja je v bistvu kritika in spodna je pohvala. Ja. Da v bistvu ti dobiš dve pohvali, ta prvo in zadnjo, in vmes je pa pač kritika oziroma kaj bi lahko izboljšil, spremenil, mogoče kaj to osebo moti. Ja, se strenjam, zdaj tako. Tako ne bi bilo, ne, sam kakšni pač ne znajo vseh teh stvari. Ok, koliko je bilo pa po tvoje težko to tekmovanje? Mislim, meni res ni bilo. Pač jaz sem vedel, kaj pričakevati, jaz sem vedel, kako tekmovanje poteka, nisem bil prvič. Ko pravim, bil sem zelo sproščen in meni ni to nič predstavljalo, nobenega stresa ali kakorkoli. Vsaj tokrat ne. Kaj sem šel res tako, brez pričakovanj. Brez se podružiti. V bistvu, če te gledam, ful vidim, da takrat, ko sva se prvi spoznala, sem prav videl, kako si z užitkom delal. In je to v bistvu tudi neke vrste meditacija. Ja. V bistvu ti se sproščaš, in daješ ljubezen v pico, ne v misli, negativne misli. In se, kako vidiš ta pristop, je to res ali... Recimo, zelo zanimivo, velikrat, ne vem, jaz sem punkrat, ko sem delal še v pizzeriji, ne, jaz pač, časih sem se pač rad malo odmaknil od ljudi, ko selih si tam vsem pred očmi, pa sem si dal slušalke pa kapo, ne. Pa ne sem dosti videl. Vsaj sem si malo, se pravi, vse, impulze zmanjšal oziroma, ne. In vrsi, kdaj je prišel šef pa rekel, kaj si spet živčen? Nisem živčen, sem pač delam, ne.
Ja, pa ne, vidim, ne, sam v fokusu sem, pa čez delam zdaj, pač. Pač nisem, ne paše mi zdaj z vsakem debatirati, z vsakem pokomentirati, pač delam. Ne. In tako da jaz se definitivno strinjam s tem, da kaj, z ljudmi zna biti punkrat naporno, verjetno se tudi sam veš. In včasih je mal odveč ena in ista vprašanja odgovarjati 300-krat vsak dan. Ne. Po včasih se pač paše malo odbekant, pa res malo sfokusirati na ono delo, pa narest. Pa že pa pohvala pride. Mm-hmm. Tako da. Mislim, tudi če ne pride pohvala, ti si jo moraš v mislah pričarati. Ja. V bistvu si moraš v ozadju govoriti, saj to meni pomaga, mm-hmm. da si govorim, ti si dost dober, sam pejdi. Če pa zaznavam dost okolica moja, uh-huh. ne daja tako pohval ali uh-huh. pa, da te pohvalijo karkoli, ampak je to v bistvu za njih samo umevno. Uh-huh. Uredi si naredil, super je. In jaz sem v bistvu shekl ta način, da si sam dajem pohvalo. Okay. Ej, ful dobro sem tu naredil, kaj lahko zdaj naprej naredim, uh-huh. da bo še boljš. In tudi, ne vem, jaz sem se doskrat z anksioznostjo srečavil, uh-huh. In zdaj, ko si dajem te misli, je ful boljš. Si samo v glavi predstavljam, ej, ful dobro, uživam, oni uživajo, provam jih tudi prebrati njihovo energijo. Energijo oziroma, ne vem, kako bi v slovenščini povedal. V angleščini bom pravo prevjel še jaz. Body language. Ja. Ne znakovni, ampak... Govorico telesa. Govorico telesa, tako. In v bistvu že vidiš, ali ti daja bad vibes-e, mm-hmm. pozitivne vibracije ali negativne vibracije. In tekom tega se pol tudi v glavi čist drugače narediš in si konc dneva ful boljši. Boljš počutaš. Evo, že zanimivo, se strinjam z vsem, kar si rekel. Recimo, se mi je že zgodilo, da... Kadar sem jaz najbolj mislil, da je, ne vem, testo ni dobro, da pizza ni lih najbolj ratala, takrat je dejansko prišlo največ pohval. In pa sem že jaz ono... da je takrat prišlo največ pohval in sem bil jaz že ono, sem sam sebe veš, jo, ma danes pa res ni bila, ma ne je bila super, ma, bi mogla biti boljša. Pa kadar je bila res v redi, pa sem res li, oleg, ta je pa res lepa, to bi še jaz pojel, ono, zakaj meni, kadar delam zase na rata, tako, veš, ono, takrat pa, ja, pa ni bilo to, pa ni bilo ono, ampak takrat sem vedel, vejte, brez zamere, če vam pizza ni bila dobra, meni je žal, take pripravimo, jaz vem, da je bila dobra, če res, pa sem šel do kelnerja, sem rekel, glej, kaj je pojel vse, rekel, ja, no, ker če ne bi rekel, v redi bom jaz plačil in tudi se je že zgodilo, se je pač, gospod se je z mano kregal na smrt, mislim kregal, pač, jaz sem pa vlih jel še, ono, vlih sem bil na malci, se rekel, ma gledajte, ne zamirte, ma jaz bi rad pojel, gledajte, če vam ni bila dara, ne boste plačil, bom jaz plačil in to je to, pač, pač ne več prid, kaj če vam reč, pač, če vam ni fina, peta drgam, kaj, sej, kaj če bi jaz narediti, ne, pač. Tukaj v bistvu ti... Stopico se ti predstavljaš. To je v bistvu tvoj podpis. Ja, to je moje delo, ja, to je pač... Vsi razumem, skukaj smo rekli že, ni vsaka za vse. In če gotoviš, da ni v redi, in če rabi, če imaš to potrebo, da to poveš, ni panike, pač povej. Sam pač ne mi več pač pol prit, ne? Mm. Pač. Spomnim se, v Ljubljani ne bom omenil pizzerije, ker nečem slabe luči dati, ampak... So navadne pice iz krušne peči, ni neki special. In oni v bistvu naredijo pico za vse, dobimo pico na mizo in začnemo jesti. Jaz pridem do sredine pice in tako zrežem košček, da si bom dal v usta in tako najdem gor žico. Žico od... Od krtača. Od krtača. In tisto, če bi jaz da, ampak dobro, to je lahko človeška napaka. Lej, tu se vse zgodi. Tu se vse zgodi. Spet, marsikdo bo sprejel, marsikdo ne bo sprejel. Jaz vse to razumem. In se je tudi meni že to zgodilo, priznam. Tudi se je zgodilo, lej, ne vem, poleti, kakšna muha gre v sir, v hladilnik je mrzlo, ona zaspi,
pač je ne vidiš. Ja, je ne vidiš. Se je zgodilo, pač meni je bilo neizmerno težko. Meni je sem šel petkrat do mize, se opravičaval, vam naredim drugo. Ne, eni so bili, ne, vse je cool, pač, haha, proteini, bla, bla, bla. Pač, ne vem, povej, kako si ti imel takrat izkušnjo. Takrat je bilo, so nam tudi ponujali povrčilo pač celotne pice, ker je bila njihova napaka, kar se strinjam, da je v redu. Ampak glede na to, da sem se najel, smo pač poravnali, tisto sem pazil, omaknil in je bilo tudi to. Nisem tel tudi nekaj komplicirati, ker dobro, zdaj, če bi bil zatežen, bi rekel pač ja, vrnite. Ne? Sam, lej, jaz sem se najel, fino je bilo in no complicate, ne kompliciramo. Res. Ja, pač le iz vseh, vse se zgodi, pač, kadar, tako, zmer rečem, tiski dela tudi zafrkne, tiski ne dela sigurno ne zafrkne, manj pa tudi neš naredil. Kaj pa kakšna tvoja, oprosti, ko te prekinjam, kakšna taka nora izkušnja, ki si imel od začetka delanja pic pa do zdaj? Nora? Mislim, ne vem. Sem bil jaz svašta. Jaz mu sem milijon nesposobnih pomočnikov, recimo, ali pa ljudi, s kjer bi se ne da delati, oziroma ne da pogovarjati, ne da nič v bistvu. Pa, ne ve, bolj ko mu probaš razlažati, bolj bi on po svoje. Zdaj, dej se navadi osnove najprej, ampak ne prideš nikamor. Ne vem, če se eni, ne vem, mrsi, ko so prišli kakšni mlajši fantje, pač pa so, ne vem, so videli, ko tam jim ječemo testo, pa ono, pa ne vem, pa kako je to cool, pa bomo punce osvajali, pa ne vem kaj. Imam bi kar tako imeti v testu, pa kar tako je bil vse delo, ma jaz sem toliko let rabil tu delati in toliko jih zafrkan, da sem kaj se navadil. Ne moraš kar ne moraš. Mislim, koliko si prej omenil, moraš začeti na štarti pa jeti naprej. Se lahko ti začneš v najboljši pizzeriji. Ma najprej boš pomival posodo. Pa boš pol gubce ribal, da vidijo, če sploh veš, kaj je dobro, kaj ni dobro in tako dalje. Da boš ti prišel do pulta, do peči, na sanjej, se boš mogel izkazati. Tudi jaz sem najprej drva zlagal. Pa najprej mazal, pa pol še lekej, pa so bile vseh možnih oblik samo krogljene. Tako je, pač ne vem zdaj, kakšno nuaro izkušnja, mislim, bilo je puno teh kregan, ali pa, mislim, kregan, bomo rekli, v nitih debat s strankami, se z različnimi mnenji, recimo, še ena taka stvar, na kjer sem alergičen, je kečap. Jaz kečap lahko zavoham čez celo gostilno, točno vem, da ga je nekdo dal, pač, lej, ne vem, ne znam ti opisati, jaz ga zavoham in točno vidim. In sem zmeraj probal ono, ne kečap, sam ne kečap, no, pa tu je za pomfri, tu je za pico z pekarne, ki si moraš res popraviti okus, dej si vsaj malo pelato ali nekaj, ne. Ne vem, ne kečap, to pa to res nejnačno. Ne, kečap, mislim, no go. Se pravi, zdaj rečemo kečap, no go. No go, definitivno. Pač ne, no. Zakaj? Sam povezeš okuse, tisto konzervirane paradajze, tam pa plačamo ne vem koliko za prave pelate z Italije, ne. Tam pa oni cukar se stube ven madejno. Pač da se vrnova nazaj na testo. Mm-hmm. Doskrat me zanima, oziroma radoveden sem za mehurčke na škorji. Črne pikce. Tak, v bistvu ja, oni mehurčki naredijo prav poseben okus. Ja, tisto mora biti. Če mi kar poveš, kaj je to. Recimo, vlih pred kratkem, nekaj časa nazaj, ko sem pomagal v eni pizzeriji, ko se je na novo odpirala in so pa se odločili za napolitanski stil, kamer so tudi zaposlili mojega, enega glavnih mojih mentorjev, Jana Leverja, je prišel en inšpektor, sicer ni bil na dolžnosti, in je rekel, se je vse fino, vse super, ampak je pizza je bila zažgana. In smo bili jaz, pa Jan, pa še en, ki je slovenski tudi picopek, Jernej, ki je tudi svetovni prvak bil v Italiji, tudi majster.
In še ta četrti, ki pa je v bistvu Italijan, ampak živi v Sloveniji, pa ima tudi svojo pizzerijo. Ima tudi oba dva, spravo Jernej in Juan Masta, Armando Masta, oba certifikate, to je prav Association Pizzaiolo Napoletano. Mi smo se sam začeli gledati. Pa, ja, ma ne, tu tako mora biti, ne. Ja, ne, tu so akrilamidi, tu... Ja, načeloma, ampak taka je napolitanska pizza, tu je po standardi, tu mora biti, tu doda neko kus, tu doda neko hrustljavost. Tudi, jaz sem šel tudi dejansko googlati. Ne. Sem prav šel, tudi vprašal vse mogočnega ChatGPT-ja. In dejansko prav piše, da pač, kadar se gre za neke te tradicije, oziroma take stvari, ki so zaščitene s tudi napolitanska pizza, mislim, da je zaščitena pod UNESCO tam, pač je tu ne sam dovoljeno, ampak tu pač tako mora biti. Tu je del tega. Ta vzorc s črnimi pikcami, oziroma, če misliš prav tu. Drugač, kako se pa naredi puhasto testo, tu je pa spet tehnika, pa priprava, pa dolgo vzhajanje. Ker se spravi spet, da je pizza na sredini tanka in v bistvu ti testu nekako porineš v rob in če je v testi za dva zraka in za dva vode, se ta rob napihne. In rata ta soft and crunchy oziroma hrustljavo in mehko naenkrat. Mm-hmm. Sam tu moraš biti tudi previden, takoj, kadar pizza vzameš iz hladilnika, da je ne cele pomečkaš, da teh mehurčku ne daš ven. To je zelo pomembno, po mojem. Tako bom ti rekel. Nikoli ne delaš pice direkt iz hladilnika. Te moraš vzeti ven vsaj na purce, da vana vsaj malce sprosti. Prosti sem se narobe izrazil. Okay, ja ne, le, se sam povem. To je bilo bolj tako, figure of speech, pač v govoru. Ampak ja, da se v bistvu pride na sobno temperaturo tako. In potem z njo delaš. Da se sprosti, ker pač pizza je živa, ne, spet, če se vrnemo malo nazaj, ko ena ženska, ne, pizza je živa, ona dela non-stop. Te moraš res tudi, zato je zelo težko, kadar imaš ti, delaš cel dan, pa recimo spoh, če je malo manj prometa, oziroma, pa tudi, če je full prometa, da ti prav cajt vzameš testo ven iz hladilnika, da se vano segreje, da se ne pregreje, da ga potem pospraviš nazaj in da moraš ti isto s pečjo. Ti jo moraš non-stop regulirati, da zdaj imamo te nove plinske peči, ki imajo tudi termostate, pa je vse bolj, pač naštimaš tam številko, pa že van sam dela, ampak kada delaš, recimo, da imaš nek ročni ta odpirač plina, ali ko bi se temu reklo, ali pa drva, to moraš ti vse kontrolirati. Ne, se pravi, sproti mirati, vrč drvu, malo odmkniti, malo pogasiti, vse moraš kontrolirati, ne, isto pri testi, vse moraš kontrolirati. In kakor si rekel, definitivno ti jo moraš tako, kakor je bila spravljena v posodci, recimo, če ti bi bilo lažje, pospravi si vsako kugljico v svojo posodco, pa jo pol sam zvrneš, pa je, da nimaš v enmi pladni. Moraš jo lepo zarezati, ne, da dejansko se nikjer ne rane, bi se rekel, da ta zrak ne uhaja ven. Da ti vsako lukenco tudi zaflikaš. Zaflika nazaj. Tako. Mm. Prej si rekel, da moraš pravočasno dati, če je dosti strank. Mm-hmm. Se ti je kdaj zgodilo, da ti je zmanjkalo testa? Ja, pa ne, enkrat. Zdaj se spet pride, ne. V moje glavi je bilo tu, pismo smo dobri, vse smo prodali. Pri šef je bilo to, kako lahko zmanjka. Ja, ma, cel dan sem delal, včeraj sem cel dan delal, prečerajšnje sem cel dan delal, kaj ne, ja pa daj sveže testo. Pa ne moram dati sveže testo, ne, za nič bo. Ja, daj sveže testo. In kaj, ene dvakrat ni bilo druge, kakor da smo dali sveže testo. In jaz ti povem, jaz sem se skrival, mene je bilo sram tisto dajati. Zdaj, enem je bilo čisto okej, okay, sam da so pojeli, enem vem, da ni bilo cool, ma predvsem ni bilo meni cool. Tako naslednjič, ko je zmanjkalo, nisem na benga klicu, samo konc. Pač zmanjkalo, žal. Prite prej, pokličte, kaj če mi jaz pomagam. Pač, spet sem sam. Ja, spet sem sam. Moram vsega. Pa odvisno, če delaš ti že dolgo v tej branži, oziroma v tem, tej pizzeriji, lahko v bistvu ti izračunaš z variacijami, koliko ljudi prihaja, kakšen dan, pa na podlagi tega izračunaš. Samo že koledar ni vsako leto isti, če pogledaš tako, ne, enkrat je praznik na oni dan, enkrat je praznik na oni dan.
Včasih tudi je preveč vsega, pa mal pozabiš, pa pol, če vržeš stran, ni prav, če ostane, če zmanjka, ni prav. Sprav, nikoli ni prav, če smo, kadar delaš za nekoga drugega, nikoli ni prav. Ok, na prvenstvu, tekmovanju, v kolikem cajtu si naredil pico? Joj, zdaj točno ne vem, se je tam na YouTube so vsi posnetki. Mislim, da mi je ostalo še ne, da ne bom pretiral, ajde 5 minut, ne vem, recimo. Ti je ostalo še 5 minut do konca? Ma 15 minut je, za tistega, ki zna, je vrh glave. Ma, ja. Narediš tako in je, te stoji takrat, odvališ na hitro? Ja, ti so. Naložiš. Pa res sem delal v easy, no. Se tako rečem, pač. Ne sem nikamor mu delal, no. Si prišel meditirati? Na ja, mislim, ja, dobesedno sem šel se podružiti pa sproščati, pa ja, tudi malo pomeditirati, če tako. Sicer si zmeri predstavljam meditacijo balonu, da si umirjen, mislim, vse sem bil umirjen, ampak ono res, da, ne vem, sediš, ležiš, ampak pa po drugi strani pa imaš prav, ja, vse tudi tisto je, pač malo aktivna meditacija, recimo, ne. Vse isto, kot da bi šel v fitness ali pa na fuzbal ali neki. Ali pa hodat. Ali pa hodat. Samo, da si v bistvu ti misli sprostiš, tako. Oziroma jih neseš na pašo. Tako, tako. Super. Kar sva pizza obdelala, mislim, da sva, ali imaš... Zdaj, če... Je še kaj tacga pomembnega? Mislim, ne smo še povedali, sej, meni to ono, ampak ne smo povedala, kaj bila na zmagovalni pici, recimo. No, tu lahko meniš, ja. Oprosti, nisem... Ne, sej, je šlo mimo, zdaj sem se vlik spomnil, ko si rekel. Se pravi, na moji zmagovalni pici je bilo, osnova je bila spet nekako margerita, se pravi pelati, mozzarella. Sem pocvrl klobaso in čebulo na, moram povedati, to je bila domača klobasa iz Kočanije, to je, kamor je moj vača doma. Jo je tudi on pripravljal, oziroma po njegovimi recepti pripravljena. Pocvrl čebulo, na javorjevmi sirupi. Tu pač dal, pa je spekl pico. Ko sem vzel ven, sem dal še malo rukole. Pač za hrustljavost, pa malo grenkobe, pa nek barvni kontrast. Na vrh dal še burato, veš kaj je burata? Sir. Sir na kugelca, ja, ki je v bistvu zunaj mozzarella, noter smetana. In pokapil še malo z javorjevim sirupom za neko sladkobo. Mm-hmm. Zdaj, izvorna zgodba te pice je, da sem jaz enkrat pač delal pice doma, ki je bila žlahta, spravi sorodnik iz Kanade, so bili pri nas na obiski. In sem jaz neki ku skrejeral oziroma združil tri kulture, se pravi neko italijansko pico, domačo čebulo in klobaso, slovensko in ta javorjev sirup, ki ga itak zmeri vsakeč, kada pridejo ali pa mi gremo tja, pač pride, prenesemo pune vreče tega, ko pač ti naši javorjevi sirupi niso nič proti tismu. Mm-hmm. In so v bistvu neko kutu združil, zato sem tudi poimenoval nekako kao Uncle Joe oziroma Street Joe. In ja, prepričala je žirijo, mislim tam recimo, eno džiranto je bil, zdaj bom spet tu, ne bom povedal prav, Nova Charny, ali kako je že, poznaš? Pač on je, vem, da Američan, pa živi v Sloveniji, pa ful dela na, mislim, da se ukvarja predvsem s promocijo Slovenije in tam. In ima tam na Instagram storiju prav tako, kadar je ono, še celo moram se mu zahvaljati, ker mi je nužek posvedo, ker nisem najdel nužka za to burato razrezati. Je prav tako, to mi deli, ono, ko se je tisto vse podsedilo in pač, ne vem, pica je očitno prepričala žirijo, hvala Bogu in pa še, jaz vem, da je imela par napak, ampak sem tudi tu pač odkritu, ta glavno mi žiranti povedal, pač se rekel, ni v redi, tam se mi je malo spodvihala, pač robček, ko sem jo dal, je pač malo se spodvihal. Jaz sem takoj videl, pač sem tako naredil, rekel, kaj je, sem rekel, to se je malo spodvihala, vredi. Vredi. Sem pa mislil, da moramo biti tiho, glede te napake, da so jo spregledali. Ne, mislim, če sem še povedal, ni tudi. Aha, okay. Pač jaz sem spet odkrit bil, mogoče je tudi to nekaj pomagalo, da on ni pol naprej, pa mi dal minus točk, ali pač. Hmm. Se je moram povedati, da drugi je bil ta moj mentor Jan, in kukor jaz vem, nismo videli točno točki in to je, ampak kukor smo vedeli, zelo, zelo bilo vse to skupaj, tako da, ker tudi vem, da on je odličen. Mislim, seveda jaz sem je tako dober, tudi navado, no. Super.
Greva kar na zadnje vprašanje. Okay. Te ne bom spraševal od ostalih tvojih hobijev, ker mislim, da imava s pico kar dovolj širok spekter. Pa mogoč, če boš kakšen drugi skill oziroma kakšen drugi hobi izpostavil bolj, bova pa naslednjič šla bolj globoko njega. Se pravi, zadnje vprašanje pa je, kaj je en nasvet, ki ga veš zdaj in bi ga rad vedel prej? Ne se ozirati na druge. S tem se tudi zmeraj jaz, pa še zdaj imam včasih težave. Se pravi, imam dobesedno uprintano v možganih tisto, kaj bojo drugi rekli. Ne sekiraj se na druge, deli svojo pot, bodi ti in pač lej, svojo pot deli. Kar te zanima, pač, ko bi rekel, se pozanimej in kar bi teli drugi, ne se drugi pozanimajo, ne? In ne pesto, da frustracije drugih bremenijo tvoje življenje. Super. Povej mi še, ki te lahko ljudje najdejo oziroma ki lahko jejo tvojo pico? Zdaj to je malo tako, ne. Kakor sem rekel, jaz nekjer trenutno ne delam kot pico pek. Sem pa zmeraj bil na voljo na socialnih omrežjih, se pravi Facebook, Instagram, jaka.valenčič. Te so glavne oziroma še najbolj na Instagram in Facebook malo zapuščam, se umikam ali pa no, itak že zamira van sam. Nekim malega sem bil na TikTok, ampak tudi tisto mi ni všeč, tako da rajš ne bi tam. Spravi najbolj Instagram. Zdaj tisti, ki če pravati mojo pico, ne mi piše. Ne mi piše in bom povedal, se pravi, kaj mene najbolj zanima, kakva so delovanja, kakve dogodki, kakor je bilo takrat v pivki. Kakšne privatne zabave, recimo kakšni team building ali kaj takega me zanimajo. Tako, se pravi, da nisem ujet v neki kletki, v neki pizzeriji, pod nekem nadzorom, ampak pač da delam svobodno. Se tudi s tem lažje prilagodim stranki. In je vse lažje. Se pravi, si odprt za sodelovanja. Ja. Tako da jaz bom dol v description opis tega posnetka dal vse omenjene teme, kar sva jih imela danes, pa tvoja družbena omrežja. Super. In te bodo lahko tam kontaktirali za to, kar si tudi zdaj izrazil. Tako da, Jaka, hvala ti. Ja, hvala tebi.